Hvala lepa. Spoštovani gospod predsednik in spoštovani člani Podvinske komisije, gotovo se bomo vsi strinjali, da je sedanja ustava, pravzaprav vaša ustava, ki ste jo oblikovali, prinesla tudi zelo pomembne prvine pravne države, ki so izrecno podarjene v drugem členu, potem ustavno zapoved državnim organom, da morajo delovati na podlagi in v okviru ustave in zakona, in ne nazadnje tudi posebno določbo, ki je nastala kot izraz spoznanja, da je v nekdanji državi bila prisotna poleg vsem znane zakonodaje in vsem znanih predpisov tudi posebna temna plat, tajne in skrivne zakonodaje, da seveda ustava prepoveduje prepoved takšne zakonodaje. Nedavno je bilo mogoče zaslediti iz medijskih objav, ki so bile sorazmerno maloštevilne, več je najti v javnosti dostopnih gradivih tako delovnih teles državnega zbora, kot tudi samega državnega zbora, da je zelo visoka stopna verjetnosti, ki se približuje gotovosti, da imamo v policiji nekaj podzakonskih predpisov, vsaj dva, mora biti več, ki posegajo v ustavno varovane dobrine, ki posegajo v človekove pravice in dolžnosti in obveznosti, človekove pravice in temeljne svoboščine, in ki niso bili objavljeni in ki veljajo za strogo zaupne. Če smo takrat uspeli na noge postaviti poseben forum za odpravo jugoslovanske tajne zakonodaje, se sprašujem, ali bo potreba takšen forum tudi s pomočjo mladih pravnikov in vseh drugih pravnih kolegov postaviti ponovno priklicati življenje za odpravo slovenske tajne zakonodaje in skrivnih predpisov. Zato na vas naslavljam vprašanje, ali menite, da je vse to v skladu z sedanjo ustavo, zlasti tudi s členi, s kateri sem govoril. Naj še povem, da sem te podatke dobil v magnetogramu Komisije za nadzor obveščevalnih in varnostnih služb za dne 17. novembra letošnjega leta in da gre za strokovno navodilo o izvajanju prikritih preiskovalnih ukrepov in prikritih metod dela kriminalistične policije, neobjavljeno, nedostopno, celo skupščinska nadzorna komisija, parlamentarna nadzorna komisija je zelo težko prišla do tega gradiva. In drugo pa navodilo o poslovanju s finančnimi sredstvi za posebne operativne namene. Iz razprave, ki je tekla takrat na tej komisiji, je tudi razvidno, da celo znotraj policije za zelo številne ukrepe, ki so, kar je še najbolj paradoksalno naravnost, omejeni glede na višino finančnih sredstev, ki jih policija porabi za to, ni nobenega naknadnega nadzora. Tako da gre za vprašanje, ki se mi zdi izjemno pereče in moje prepričanje je, da mu moramo posvetiti gotovo temeljito pozornost. Sam sem že v dogovoru s kolegi na pravni fakulteti, da bi temu namenili takoj po novem letu posebno okroglo mizo in seveda, da se vsi skupaj prizadevamo, da zadevi pridemo do dna in da se ne ponovi izkušnja o skrivnih predpisih, ki veljajo poleg vsem nam znanih predpisov objavljenih v uradnem glasilu. Hvala lepa.